Nisem pravi, da ima tale novi Qashqai kar 14 tekmecev in ugotavljam, kateri bi to lahko bili. Sedaj jih imam ravno toliko, za čisto vse se sicer ne strinjam, da pridejo upoštevam, ampak morda se pa nisem vseeno zdi da. Torej, Q3, X1, Trax, Duster, X35, Sportage, GLA, ASX, Moka, Evoque, Captur, SX4, S-Cross, Yeti, Tiguan, 14. V bistvu je tako, da če si v nečem dober, te ostali hitro začnejo posnemati. Prvi Qashqai pa je bil dejansko odličen in morda je ravno po njegovi zaslugi ta segment začel rasti hitreje kot vrednost Bitcoina. V bistvu zaradi njegove prodaje, ker so tovarne prvi dve leti kar pokale po ševih, da bi lahko zagotovile dovolj avtomobilov. Pri novem so bojda bolje pripravljeni, imajo pa seveda tudi težjo nalogo. No, ampak je zato novi Qashqai bistveno boljši, dejansko je tako zanimiv, da smo ga na test vzeli takoj, ko je zapeljal v Slovenijo. Ta druga generacija je dejansko zrasla vse smeri, samo v višino je izgubila nekaj centimetrov. Vse pa dodatnih 5 cm dolžine od zunaj dejansko ne opazi, boste pa zelo hitro opazili, da je oblikovno avtomobil precej bolj dozorel. Takšen križanec bi moral najbolje soditi na kakšno gozdno pot, pa je tudi pred tem gradom Lamberg čisto suveren. Lepo pašete skupaj, a ne? In dejansko, če ga predstavim tam čez pred hotel, bo zgodba enaka. Postavlja še bolj prostoren. Evo, smuči imam in dejansko sem jih v avto spravil brez kakršnih koli težav, čeprav prtljažnik ni med največjimi, tudi če upoštevam še tole dvojno dno. In ne gledajte me čudno, kaj v tem soncu in v kratkih rokavih delam, smučmi v avto, boste kmalo videli zakaj. Evo sneg, ampak grem še više. Predvsem pa je novi Qashqai izdelan bolje. Plastika je večinoma mehka, me pa čudi, da je ravno na tem delu, kjer je koleno trda, kar malce hecno. Testni avtomobil je tudi dobro založen z opremo, kar pomeni, da okolje že tako izgleda bogato, zlasti zaradi tega 7-palčnega zaslona, ki je mnogo boljši od prejšnjega majhnega, tako da le doplačajte zanj. Tole vsaj normalno vidim 360-stopinsko sliko, ki mi jo prikazujejo kamere. Pa tudi sicer je stikal malo in je zato vse skupaj pregledno. Dejansko zelo prijetno. Prijetna pa je tudi vožnja. Oziroma bi lahko bila in bo, če ne boste vzeli kar 19 palčnih platišč. Ta nastopaška fama mi pri križancih nikoli ni bila jasna, ker se že tako pogosto slabo peljejo oziroma slabo blažijo neravnine, s takšnimi platišči pa sploh. Vzemite manjše in ne gledajte samo na to, kako bo avtomobil izgledal. Bo vsaj udoben. Za na avtocesto pa se seveda v redu tudi takšna. Sicer pa ima tale le sprednji pogon in najmočnejši motor v ponudbi. 1,6-litrski turbodizelski motor s slabimi 100 kW. V bistvu je prav super, porabi pa malo nad 6 litrov. Dejansko nimam pripomb, prav lepo se pelje in tudi ta nastavljiva trdota serva mi je po svoje zanimiva, čeprav ne zelo uporabna. Med dodatno opremo, ki jo ima tale, vam lahko priporočim še LED luči s samodejnim prilagajanjem snopa. Te so res vrhunske. In pa paket driver assist, ki vključuje opozorilnik pred naletom, pred vozili v mrtvem kotu in pred nenamerno menjavo voznega pasu. Stane 550 evrov in ga res priporočam. No, ste videli, da bodo smuči še kako prišle prav. Ampak se smučati ne grem. Želel sem ugotoviti le, če je novi Qashqai primeren tudi za na pot na smučišče. Ker to bo dejansko najbolj zahtevna naloga, ki jo bo mogel poprečnemu lastniku izpolniti. In je, prostora za smuči je dovolj, kljub le sprednjemu pogonu in takšnih dejansko prodajo največ, pa sem brez težav prišel do sem gor. Logično, če je pa spluženo. No, ampak to pomeni, da vam bo dobro služil. Čeprav takšen je kar drag, s tem paketom tekne in z vsemi dodatki. Skoraj 31 tisoč evrov pride in to seveda ni več malo. Sem pa prepričan, da bo tudi z mano preme marsikateremu tekmecu pognal strah v kosti. Ker je spet zelo dober. Vuči pa lahko grem na dilce, kam tjale dol. Daj, ugasno pa zapritam, no.